kakšen dan ali pa teden začne malo boljš, da kakšen drug dan ali pa teden. To pravim pa sam zato, ker, no ja, se boste videli. Medtem, ko se mi približujem bradat moški, prišli smo na Vransko, poligon varne vožnje, kamar je Mercedes pripelil svoj roadshow. Kaj pa še lepše kot to? Kaj? Dejstvo, da sem videl mlajši AMG. To je res. 50 pa še nisva. Veš, Mercedes vsako leto, tukaj že osmič, pa včasih tudi večkrat na leto prepele ta roadshow v Slovenijo. Ponovat je to na Vranskem. Kaj sem zaslišal? Slišiš? Kako lepo ropoče. Za prvo silo bo, no. Hotel sem povedati tudi dogodek v prvi vrsti valjdan namenjen Mercedesovim strankam. Ampak vedno si povzamejo tudi toliko časa, da zraven povabijo novinarje. Tako kaj jaz vedno pravim, ne? Da malo obnovimo svoje znanje, pa da se spoznamo s kakšnimi novimi tehnologijami. Joj, kako je to lušten. V prvem planu so pa tri stvari. Varnost, športnost, na zadnji pa ene take vrste prihodnost. Viš, tukaj je njihova električno, hibridna flota. No, tako vse skupaj se bo začel na safety modulu, tele AMG za mano bojo moral še malo počakati. I have 5 cars for you, 1 Z-class, 2 E-class, 1 E-class auto-rank and 1 B-class. No, med tem AMG že ropotajo, mi se bomo pa lotili točen tega. Nač, jaz pa Miha, pečolarja so se najprej usedla v E-a. Miha, rad zdravo. Zdravo bi svoje starše. Evo, v prvem poskusu nisem bil dosti hiter z volanom, pa... No, avto nisem rešil. A so še malo jark, ne? Tam. Veliko boljš. To je to, zdaj bo menjamo avto. Iz EAU v C karavan. A rekel, da gremo? Ja. Stari, perfect 360. Gregorčič, prosim, dosti piste, no? O, Matija! No, zdaj smo dobili pa en zanimiv predlog. Vsed se morava v avto, sedeže naštimati tako, ker ni pravilno, to se pravi malo bolj v legenzic, pa pelati morava malo hitrej, to tistih zapovedanih 40 na uro, predvsem pa ne smem reagirati, ne smem narediti popolnoma nič za to, da bi avto ujel. Pa ne sem to, in poseben zvočni sistem bo s posebnim šumom pripravil najne bobničena eksplozija airbagov. To je rekel, dec, ne? To je tak boža. A si slišal to? Druga postaja, tukaj se bomo posvetili avtomobilski inteligenci. Vozil bo Mercedesov človek, to je tale gospod inštruktor tukaj, in on bo probil narediti ene par takih res groznih napak, ki bi se tako ali drugače lahko na cesti končale s trčenjem. Not only I am the baddest driver here, you can see there's a second one. And then he breaks down full completely automatically. Si videl zdaj, kako je to, kaj avto samo od sebe zavre, če pride en, takole. Zdaj pa končen, ne? Mislim, se bi že cajt, da se usedem v nekaj, ki je malo bolj ropota. Evo, najprej gela. Inač, jaz pa Peter Pirkovič iz Avtomanije so v tem trenutku v GLI-u AMG. Sport means discipline. Moramo voziti disciplinirano, kljub temu, da pelemo razmeroma hitro. Zdaj bomo naredili prvo menjavo. No, zdaj pa tale na vrst. Spomnite vloga 166, ki sem jaz tu zvedil na preganju po dirkališču na Portugalskem? Baby. Jaz se prevečujem, če ne bom povedal kakšnih zelo pametnih stvari, ampak sem noter sem prišel zbirati občutke in to bom tudi naredil. Če pozdravim, kaj pameten ga povedal, je bava tudi fajn. O, kva gre, stari. Spusti pa. Menjava. To je pa hiter menjiv. Dva kroga, to ni dost. To ni dost. No, ko v avtu nisem povedal nič pametnega, pa mogoče lahko zdaj. Pravzaprav sem se zelo hiter spomnil na to, kako dinamično sposoben je ta avto, pa čeprav je že več kot pol leta minilo, odkar sem ga nazadnje pelil, odkar sem ga prvič pelil. Moram preči, da glede na zasnovo vozila, da je to velika pa razmeroma težka limuzina, pismo. Krmiljenje, mislim, v zmogljivostih sploh ne bom zgubil besed, pa tudi body control, ki ga avto pokaže v zavojih. Ne samo, da pridno sledi začrtani liniji, ki jo ti določiš kot voznik, ne. Tudi na kakšne koli hitre manevre, nenadne spremembe smeri, se odzove vrhunsko. Kaj ste postavili? Aha, sankcije. Vidiš, inštruktor sumi, da je imel eden od voznikov izklopljeno stabilizacijsko elektronko. Če te zalotijo pri takem početju, ne, te prav hitro na kavo pošljajo, ne. Tukaj ni zajbancije. Drugač pa se mi zdi, da so bliže slabši pondelki od tega.
Oh, to pa ne bo šlo. Treba dati D. Peter, zakaj kazenski krog? Kdo mi je na rejsmout naštimal?